Kaj se dogaja v našem telesu, ko zadržujemo sapo in kako mi to lahko pomaga pri sestavljanju Rubikovih kock pod vodo? Boste videli! Še prej naj vas opozorim, da je zadrževanje sape smrtno nevarno početje in da tega nikakor ne počnite sami ali brez strokovne pomoči. Dobro, gremo! Ste opazili, da je srčni utrip začel padati? To je ena od prilagoditev potapljaškega odziva sesalcev. Potapljaški odziv sesalcev je serija prilagoditev, ki si jih delimo z vsemi sesalci in nam pomagajo pri delovanju pod vodo. Pri vodnih sesalcih so ti odzivi močnejši in bolje delujejo, ampak tudi pri nas, kopenjakih, obstajajo in s treningom jih lahko krepimo. Eden od teh odzivov je umirjanje srčnega utripa, ko smo v vodi. Na obrazu imamo čutnice, ki zaznajo, da smo v vodi in posledično se nam začne umirjati srčni utrip, da porabimo čim manj kisika in smo lahko pod vodo dlje. Jaz sem potapljaško masko zamenjal za očala in ščipalko za nos, zato da bi čim več obraza izpostavil vodi in tako močneje sprožil ta potapljaški odziv. Zdaj vas bom opozoril še na en merilec, ki ga imam na prstu. To je oksimeter. Z njim merim saturacijo kisika v krvi. To mi pri sestavljanju kock dela največje probleme in je lahko pri zadrževanju sape tudi smrtno nevarno, saj zaradi prenizke saturacije kisika v krvi lahko izgubimo zavest. Poglejmo, kako mi gre. V redu, saturacija kisika 99. Dober. Kot sem vam že enkrat rekel, najprej v telesu začne naraščati koncentracija ogljikovega dioksida v krvi, potem pa začne padati saturacija kisika v krvi. Zdaj, zahvaljujoč potapljaškemu odzivu imamo tudi nekaj trikov, kako se spopademo z izgubljanjem kisika. A ni to epsko? Podedovali smo kar ene super moči za potapljanje. Seveda jih lahko šele s treningom zares zbudimo in začnemo krepiti. Nizek srčni utrip zmanjšuje porabo kisika. Poleg tega vranica začne proizvajati dodatne rdeče krvničke, kar olajša prenos in vezavo kisika, telo pa zmanjša pretok krvi v okončine in se osredotoči na vitalne organe, tam dobavlja kisik, ker ga tam res najbolj potrebujemo, se pravi v možgane, v prsni koš. A ni to epsko? Tega zdaj ne morem zmeriti, zato lahko samo opazujemo, kako saturacija kisika v krvi počasi pada. Kje sem zdaj? 91, dobro. Tukaj še ni tako zelo težko. Prvi del držanja sape je vedno popolna relaksacija in totalni užitek. Potem pa postane pestro. Tukaj mi je že bolj težko, premaknil sem oksimeter na mesto, kjer vem, da se ga vidi, pa še Leno sem vprašal za znak, kje smo. 3 minuto 13. Tako. To dejstvo pomeni, da sem presep in tudi vmes sem Leni dajal različne znake s prstom in je tako lahko kontrolirala, da sem še pri zavesti, da se z mano nič čudnega ne dogaja. Zato ker, ko začnemo zgubljati kisik v telesu, se z nami začnejo dogajati čudne stvari. To mi ponovadi tudi otežuje sestavljanje zadnjih kock. Včeraj recimo sem bil na bazenu. Poglejte si me. Tjaša mi je asistirala. Tjaša Zinhej Blue, najlepša hvala ti za pomoč. Sestavil sem kar nekaj kock. Tukaj ob robu bazena jih lahko vidite 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 in v rokah sem imel 7. kocko, kar bi bilo doslej največ. Potem pa gledajte, čist na koncu, zadnji algoritem. Enostavno nisem mogel zaključiti, nisem se mogel več zbrati. 4 minute 3 sekunde. Skupni čas držanja je bil 4 minute in 3 sekunde. Na kopnem tukaj lahko zdržim malo dlje, zato ker se ne rabim ukvarjati z Rubikovimi kockami, čeprav je tole zdaj že kar naporno. Poglejte, saturacija kisika v krvi je 72, utrip pa, če dobro vidim, je že 54, se pravi je padel že pod 60. Temu stanju mislim, da v angleščini rečemo bradycardia, ko je srčni utrip pod 60
in v normalnih okoliščinah to ne bi bilo najboljš, pri potapljanju pa se to velikokrat zgodi, zato ker se srčni utrip res umiri. Tudi zaradi ogljikovega dioksida v krvi in vsega. Glejte zdaj. Tako, zaključil sem. Ampak zdaj se zgodi najbolj zanimiva stvar s padcem saturacije kisika v krvi. Glejte, 72 je zdajle, že diham, sem že pri sebi iz vode, ampak zdaj šele saturacija kisika začenja nevarno padati. Opazujmo to. Glej, koliko sekund je že minilo, odkar sem prišel ven, saturacija pa zdaj začenja padati. 51, 50 je trenutno, kar je najnižje v temle sešnu. In to je zelo nevarno. Ko pridemo ven iz vode, šele lahko izgubimo zavest, kar je za potapljače izjemno nevarno, zato to res niso šale. Okay. Evo, zdaj se je saturacija vrnila in to je to. Hvala, da ste z mano držali sapo, upam, da ste se naučili česa novega. To je bil potapljaški odziv sesalcev, ki si ga delimo z vsemi sesalci in smo ga v davnih časih uporabljali za to, da smo pod vodo lažje lovili, plavali in raziskovali podvodni svet. Evolucija verjetno ni imela v mislih nekega Nika Škrleca, ki bo leta 2019 poskušal podreti svetovni rekord v številu sestavljenih Rubikovih kock pod vodo z enim vdihom, ampak potapljaški odziv sesalcev mi kljub temu vseeno pomaga. Hvala, da ste gledali, naročite se na kanal za nove tedenske vsebine in se vidimo v naslednjem Projektu Rekord.